Želimo uskrećo narisati liko, gdje recimo tale tarča, potem moramo na razdelku za like se postaviti na izberi figuro, kjer ne kliknemo, ampak se postavimo na možnost nariši in kliknemo. Ko to naredimo, se nam odpre drugi zavihek videzi, kjer izberemo ustrezno barvo, recimo v našem primeru rdečo, izberemo tudi orodje, tukaj bomo izbrali čopič, prilagodimo lahko debelino, recimo na 5. Tukaj je sredina lika, kjer je križec in narišemo sedaj tarčo. Vidite, da moje umetniške sposobnosti niso prav velike, ampak tarčo sem pa vseeno narisal.